Zeballah. Ti ne crezi că de sedmi razred stari tek top. Majke mi det. Majke mi kurva, le toleč. Če tako ni grinč, kurva. What the fuck? What the fuck? Kaki je tip? Fuck. A ti to misliš objaviti, Dražgar? Kjer ja, te to. Če bo normalno, ja, drugač pa, če bo pa retardirano, pa itak da ne. Okej, okay, pa gremo šifat, folk. Koga imamo na seznamu? Pa za vas, gledaj, tu ni bilo moći spostaviti, pa su si znao. Je meni grozio, prek Facebooka. Mene bi najbolj strah. A veš. A te, alah nek normalnega se menimo, stari, prosim. A si live, vaš? Ja. Pa ti ne bod kreten. Zakaj ne? Neki normalni. Okej, okay. Kuhursa si potegnem. Dimo neki na... Leži se, da je tak grinč. A druge su prepovedane na streamu. E, če family friendly, no fucking shit, da. Ej, Svonke, gdje si ono kapo gor? What's up? Kama zada. Stari, pa prvo legit je, yeah, daj ti je posnel, ko je fucking... Oh. Pa se ga ti delo vsrav, Tom. Kaš kak stari. Ja sam se čula. Puga, bazdi. Jo, fakt. Ajd spizdi, čao. Lega, marš tam. Jem liga. Jem liga. Zato Tomac nima kamere, kaj tak tak fucked art. Pa da bi ti mene zdaj le vidu, kurva, bi ti prek ekrana prišlo, majke mi. Majke mi. A si nag. Komaš to kreć? Pekuć. Pa to. Edina kar nima, ne. Zeleno, a bijelo? Bijelo dugme. A. Ne, ova će li je stari. A misliš da ne upam? No, dej. Ne upaš. Vadej. Grem po kartu. Smogi, šal ti stream do. Ko, da bo, ko? Čaki, čaki. Prvo grem pogledat, če fotr spi. Pa še sad grem. Po pa bom videl, a bom mogoč malo. Dej stari, ovo je eno normalno temo najdemo, ja bi imamo mati. Dej, ej, sam kamera, dej bolj taj na mizu, gleda, da mod mi to vidi. Okej, okay, samo. Kak ti smrdi dat, stari? Stari, on bo ti kum koci, stari, ko ga je vleko na peru na ovom streamu, vač da bi sedno, stari. Kak retard je. Ne sam res, to ste ideje, no, legit temu bi lahko najdli za legit podcast. Temo. Ja, pač koji kurac, ne vate te sraje, kon jajce meče. Un, kaj je, tretji tier, ali kaj je živno, železnice. Ja, tak. Mi ja, smo fucking, res, mi smo fucking, pa ne, tak, ja ne vem, o gamingu ali pa neki stari, zakaj ni na Sloveniji tak razgledana fucking gaming scena, no? Zakaj? Ja, kaj ti ja, misliš o tem, a ne? Smo slabi. Da, pa ne, sem slabi, legit ne Slovenija, ima ful bolj potencijalnih igravcev, tak. Sam premehni, ja, smo pomajem za to. Ne, nismo premehni, ampak pomajem že sem zaradi tega, ker določeni starši živijo v preteklosti in pač mislijo, da gamanje je, gamanje je potrata časa, pa mozak, da ti kvari, to je vse. In je, zaradi to tega, zaradi, ja, in zaradi tega ni pač, to, ja, tega to je razvito, veš, mar se kjer mu otroko smo ne pustijo, da bi to šel naprej, ja si narda, kjer ta mali zele, kjer mu meni, kurva, da bi šel, ja, jim pa pustil študij, pa šolo, veš. Mm. Kurac, šamar za bučo, pa pet se uči, veš. Ja, edino. Pač majke mi, ane, u Ameriki bi ti rekli, ja, okej, okay, pet, slušu boš. Veš. Ne, pač tule je res, tako. Je že sam sam to, veš. Sama, veš, tak tudi Slovenija, koji tak, koji je, sem zrati ja, koji je... Tom, Tomaš, dobo si en velik plus za lepo obrazložitev. Obrazložitev. Od koga? Od Anzona. Okej, okay, pa znači,
Ne, veš ka, tudi Slovenija itak smo ne da denarja to, a veš. Lej, yeah, a veš, itak, naprimer, če gledaš, ok, slovenski lan, pa če tak, lahko rečeš, da, če primijaš, kaj su tudi, a neko spici pa te to organizirajo, pizda. To je tak, če se oni ne bi odločili, pač, sami naredi, tega sploh Sloveniji ne bi bilo, ali? Od tistih posameznikov. Tudi res. Mislim, tudi šolski kar so, a ne, tako, je veleje, pa ravne, pa tudi, a ne. Ja, pa še to sami organizirajo. Ja, sem tudi itak nič proti, a ne, tudi slovenskemu, če te gledaš, ampak, lej. Čeva dejansko. Pač ne, ni enega, a veš, ko bi se zavzel za to. Ne, sem, a veš, ne. Ej, Grejič, najdli smo temu za podcast, drugače. Kaj ba? Kak je že naslov, kak se reče? Kak, gaming v Sloveniji. Ja, gaming v Sloveniji. Aha. Po moje... Redko kjer da lahko uspeš v Sloveniji, glede tega. To je res, jo. Pač imamo glih dva stare. Mhm. Ali bi bilo ful več. Ne, v bistvu koga? Sevi ni več. Sevi ni več. Ne, sevi ni več. Imamo, koga imamo? Imamo Nemesisa pa Mixija pri Lolo. Pa to onga per kaj je on for, Fortnite. For Tohaj. On je Shaq Zay. Tohaj. Ja, ja. Per Gito je špila. No, on. Kaj je pa ostalo? Nič. Per CS je sploh nijamo. Ja ne, bil je on je. Ali on je, so Slovenci. Ne, kaj je bil on, ima Tafel, kako je za Fanatic Academy špila. Ja. A on je bil Slovenc, ali on je od Ola? Ne, Slovenc. A da on je bil? No. Mm-hmm. Jaz sem ko en je bil co onih tetih v timu net. Pa en je bil pri Fortnite, to sem ne vem. Ja, ja, to, hajte, ko smo rekli. Ja, Fater, spi. Hm? Spi. Mm, ne še. Ja, no, okej, okay, sem kjeri igrci je pa bi najlađe bilo sva. Tisto, kar je najbolj popular. Ma, to je itak sen. I guess lol. Po mojem lol. Zdele pa Fortnite, pizda. Sem ka pa več, stavlj, Fortnite su so žitek na drkar, ko se vije. Lol, po moje, je najbolj, no. Ne, najbolj, največ denarja je v tem. Ja. Ja, lol, je itak, ja. Ja, Kik je bil pa plaćao, on ni Fortnite turnir, ali neki koji je bilo. A nije bil tudi Fortnite. Svinsko. Mislim da, a on ta mali koji je zmagao taj. I, tač, a nije oni Slovensko je šut, jako je full lobo tut. To je tudi ti bio. To hajde će se nema ti. Ne, ne, ne. Zdravo, ne, en drug. Kid, ja, en, pa ću fakat kid više. Sebi nadat. Ja, ne, drugač, on ta mali koji je zmagao turnament je dobao neki 3 miliona ili nek tako. Ja, ali ga mali je pukao. Mali je buko, stari moj. Pa šta je to? 3 milijone, kaj naredi bliga do... Pa kao sam još, 3 generacije za mana, maš konc para do... za live cijelu. Kurac. 16 leta je ostalo nek toga. Evo vidiš, kaj za tad naredi biš? Kurve? Dobar, ti se lapalo omara zapreš. Okej, okay. Ne sam po mojem, tek u prihodnosti po mojem, bo še vedno, če bo mjela kjera gaming scena, bo to lol mjela slovenske igravce ne zra. Mm-hmm. Po mojem zradi, ako že imamo dva net. Po mojem bi znali pa zdaj, ko je prvi tudi tog dalž, da bi še od CS-a lahko više prišli. Ako je bil čara na 24 ur? Pa ne glih zaradi tega, ampak nasploh bi lahko prišli, veš, prepoznali državo zaradi... Zaradi tega. Ma, dej, kreč, ti retardiran, stari. Zivo, už čist cel sistem. Ko? Как я ти? Да. Как я ти? А вот. Okej, okay, zdaj bomo ene štiri ure spavne bom. Kaj? Ne, Tosti, kaj si ti prej tam mislil, ko se rekom, ko je prišli kdo oč?
Ja, ko je prvi tudi v lolu, Miki, ali Miksi, ali kar, whatever. Ja, kaj je z njim? Zaradi tega bi lahko mogoče državo tudi malo videli, a ne? Ja, Veš, ko mislim? pač, ja, mislim. Mal bi pripomogel kaki prepoznavnosti. Aj, kaj Ma se. ja, to je res, to je Se je res. naredil video, a si gledal ga? Ka? Ko je govoril, kako je začel, pa vse. Ja. Ja, to ja. Pa kako služi, pa kako je v šoli šlo vse skupaj, vse od začetka do konca. Kar zanimivo, no? Pa jaz sem. Dobro zgodbo imel sem pizda. Ja, ne, fora, daj tako vidiš, kako je Slovenija škrta, že za en bogi, tako ko naredijo teti epicenter stari, pač ja, koma dobijo tete sponzorje, va teto, no. Tehno dobiš kar tak. Ja, no, šita, a ne. Pač mislim, Še fucking, če te gledaš, to sem čul, da The Red Bull dejansko noče biti šolskim tekmovanjem sponzor. Ker je kao v okviru šole. Mene ful zanima, v Ravna sem videl pač kao ful sponzorjev je bilo, a ne, gnane slike, a ne, ko so naredili plakat. Samo me ful zanima, kaj so res dobili od tega, ali? Ne, malo bi vprašal, kaj so od nagrad dobili res. Pač ja, to bi ona špela, vedela, ko je špela lagera, Špela, pokaži joške. a ne. Ne, pač legit, a ne, stari. Sem se spomnil, kako so nagradili lani za LOL, pač ne za LOL, za CS. E, kake so bile v Leo? Kaj ste dobili? Prsni. Kurena miška, kurena miška, dobesedno. Mi nismo tako nič dobili, pa smo drugi bili. Pač Na ok. prvi so dobili. Samo če legit bi mogli imeti svoje prve 3-4 ekipe, bi pač mogli nekaj dobiti, pač. Smo bile samo štiri ekipe. Ja, pač, okej, okay, rečemo, ampak tule 3, a ne, ali pa saj prva 2, a ne. Sem tukaj pa velik turnir, tako, na primer, Epicenter stari, pač prve 4 se mi zdi, da si zasluži. Ja, se prvi štiri dobijo na epicentru. A, dobijo prve 4. Kdo je zmagal letos v CS-u In ne na vem, ne vem. Epicenter? Eni, tudi so bili četrti. Pati, pa tudi so bili peti. No, To. eni, pika so bili tudi so bili četrti. Kao, najboljša slovenska Čakaj. ekipa pa ne more zmagati slovenskega turnirja. Sorry, sem to Čakaj. je pa žalostno. Ja, dejansko, čakaj. Epicenter. Land 20, evo. Big Kako reč, Smoke. kao viš ti kaj povedal, ali si tule bolj za... Kaj je Kurba. tak spravo, kurba? Čaki, opa. Vaslaja, snaj dokaj. Išem, išem. Na spici, evo, Facebook bom šel. Ja, odi Xlad, pogledaj, če trigger. so kakšne slike, gre pač. Oček se bom jaz tudi šel, ko Na ga zem. dansko še ne noc slik. A ni igr. Prav ni sliger, ali ko? Ne sem še najdem. Zdaj pa bi jaz grem dol, pa se bom še na Spiti. YouTube malo spremljal. Jo, dobro, ti pa napiši kaj net. Jo, bom, bom. Okej. Držte se. Jo, Ajde, ajde. servus. Ajde, čau. Ne sem še najdem, da je bilo kaj več. Oh shit, kaj sem lihkar skontil? Jaz sem lihkar zadet na live streamu. No shit, pa stari, pa ne rabiš tega omenjati, tako da koga boli briga, stari. Pač ja si, ali ni slej. Si tak, da je od vsakega posameznika, odvisno se ne rabiš pa fucking svoja muda on Dobro, baciti, vsi si vemo, da jih imaš. to je res, eno, to je odvisno vsakega posameznika. Ja, Sem no. spolna konta folka, veš, ko džadža je to, tak ni mi jasno zakaj. Ja, pač okej, okay, ima vsak svoje prisotke, pač. Meni je glih vsem, lojčen, pač naj, a ne. Pač ono, meni Nisluh isto. njega je pri tem, tako A pa ne legit. pa, ko mi je rekel folk na kurac, ko reče, ja, tudi pa dela to, pa ono, pa to, tak, in to se ne mogu Kao zrejati. zboli kurac. Eh, pač, Nem lej, boli to so kurac, tisti, ko lajfu nimajo... Pač Kaj nimajo boli, svojega da dela lajfa, veš, morajo dobesedno. druge tam drkat, pač dobesedno. Jaz sem kao, ki je bil pa konečnik, pa tudi, pa... Ne vem, znači ne vem. Konečnik Sam je bil na konečnik tak epicentru. ni bil ekipo, kakor vem. Ja vem, imeli so neko svojo, a nismo imeli, pač mislim,
Zraven njih drugih je spilo. Fix te ti mi, ko bo vele je prš. Ja, če se možno. Samo tista ekipa ima da še kar. Mislim, ne, kakor se mi zdi. Sam, čakaj, ja, mi smo se prijavili, ja nas je rekel. Ja, mislim se. Pa smo že v Discordu noter. Ja, pa kar nekaj. Čoko. LOL ekipe, CS ekip še sploh ni. Ja. Se pozabili še. Oš kaj mogli Slovenija, bi mogli narediti to ligo, to je bila po mojem tudi ful igrana. Ka liga? Kom je to ustišo? Pa če ne vem, da bi naredili ligo v CS-u ali pa neke. Pare so na konkretno anti-cheat. Zakaj te pet folka gleda, dete? Ja ne vem. Pa noben nič ne napiše. Poslušaj, noš, ker smo debili. Domače povem. Ne, pa če res, liga je bila po mojem CS-u pa v LoL-u ful dobro. Mislim, v LoL-u je že bila neki cajta. Mislim, je bila eno leto ali dve. Sam zdaj pa legit ni nič. To je res. Man. Ja, sam se imaš. Dobro, sam face it. Face it imaš liga, ne? Jaz sem to, pač ja, to so polune posebne, ampak tek bi mogli, ne, prav slovensko, ne, pač ne vem. Pač mogli bi imeti tournamente. Državno, evropsko, svetovno, pač take pičkarije. Jaz sem to mogel pa pol prav CS, pač mislim. E-sport bi mogel pač, to organizirati. Ja, e-sport, a ne. Ma ja, se te vloge zavljamo. Državno, ne. Samo... Pač ne, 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 a veš, da se vrstiš naprej. A veš, kaj mislim? Da lahko ima vsak, vsak ekipa lahko ima šanso. A ne, ne samo ja, določene ekipe, a veš, da lahko vsak proba naprej priditi. Ja, sam si predstavljaš, da bi eni, ne, Slovenija pa bi prišel na svetovnega stari. Proti nekim ekipom. Sem ne, okej, okay, leči, gledaj, ne, oš kaj je ful cool. Lej, gledaj si fucking, če primeraš, okej, okay, zdaj je to malo bedno, sem če primeraš z ligo prvakov, a ne. Si ima itak, teko fuzbalo ima vsaka država fucking svojo ligo, a ne. Ja, pa vsak tudi tiste imajo možnosti, da prijejo neter. Tek bi pač moč bil entity turnir, ko bi lahko iz kjere koli države prišli net, a ne. Tek bi moč tudi enkrat spremljali Slovence, sam pač najbrž ne, trenutno ne, ampak čez neki cej, to bi se vaš najla ena ekipa. Pač ne vem. Dvomim, da bo do taj, kdaj do kaj tajga prišlo, no? Ne. E pa ne, ko mi tak, nimaš kjerega slug, da bi... E to mora spet, to mora spet sponzori biti, až kaki. Ja, itak. Da se to financira. Ja, pisao, su zelo malo, tele mahe, kar u redu. Telemah, kaj bi lahko financirali dobro, ajde, u Sloveniji še. Ko pa je dol, ko pa je dol Telemah na epicentru. A oni... Ja, po mojem nagrade so bile. Eh, kuraca. Zihar je bilo, kaj je bilo, kaj jaš, oni su bile one Red Dragon, ali ka fucking koje su imeli tam da lahko kupiš. Ja, Red Dragon koje su bile. Ali to ono, pač mislim, pa, ne vem, pač mislim to ti... Telemah. Pa če ne, a šta se mi, tek, malo se mi Bogu zdi da imamo any pika si, če će tek sponzorira Pero Martića, ona, naprimjer. Ja. To je bila full sponzorira, vidite ti hlanu. Pa će legit, i igre. Oni ima svoju ekipu, a šta mislim, oni da na svoju ekipu. Ma ja si, to je tu res, e igre bi joj res tu tlo. No se mogoče, ne vem stari, ko nisam tam netr, ne vem, sam pač tek... Mislim, lag bi imal full pač, bull. Velik stvar je. Maš te dva. Ano, isto. Ja, sem čut, po mojem se zdaj te dva noče mešati to, če je že Telekom, mislim, Telemahnet. Mislim, da Telemah je tako že skos, a veš. Ja, glavno, se je tudi Telemah epicenter. Ja, no, epicenter. Tako da, po mojem to. Sam pizda ligo organizira, to je ful po mojem bel. Bi bil kar problem. Jaz sem kurba, če se je lahko v LoL-u naredili, bi lahko tule tudi. E bila? Ja, itak da je bila. V LoL-u je bila, mislim da dve leti nazaj je bila liga v LoL-u. Aha. Jep. Sam,
Mislim se tadi še nisi neki lola playo zamožen za to, ne vem. Ne ba, če vem, da je bila. No, itak, le, jedi na... Na speedpika si stran lahko greš gledat, pa boš videl, da je bila. A speed si je organizm, pa če me očes. Ja, mislim, da. Zato lahko greš pol tam pod... E se, če bi me naložil, da to stran više tudi bilo. Ja, se v meni tudi ne, moj ima nek bug. Če prejle mi, ove pa. Oh my god. A jaz ne, tle je lige imaš. Slovenska liga legenda, vidiš. Pač bilo je. Lej se je bila slovenska Counter Strike liga, se samo pet sem to nekaj da, kak stare, kaj to, ali. Ne mislim, če odpreš bo fix kaj pokazalo. 2017. Ja, vidiš, aj, tu so tukaj... 40 CSK-ev, stari, je bila glavna nagrada. A? Ti da to je kar lepa nagrada, če te gledaš. Zdaj... a ti si to... A ja, to je... Slovensko... Pač ne vem, ful več tega bilo bo vse za moje pojme. Pač... Samo sponzori morajo biti. Pač jo. Ali pa kim... Dobra, community glih. Stari tudi lan je res bil perfect, da bi mi šli, pa smo zajebali na konci. No jo, sluh ne je bil tak problem, da to ne postaviti za par mesec naprej, ekipe ne tfuknet napisati pravilnik, pa je to to, bolj se pa druge malenkosti. Pa je to itak. Sam mogli bi, ni lih nekaj ekstra nagrada, 40 kijov. Bolj špol, da dobijo cash. Ja, okej, 40 kijov, to je tek slabe 100 evro, ali? No. Pač ja, v bistvu, a ne? Bila bilo ful več, pač saj za moje pojme. Glede na da je špliga. Ne, štiri ki so 10 evrov, ker je dva poved. Tako da si na 100 evrih na ekipo. No pač ja sem. Znači... Ja sem, zdaj je fura, je bila za ston liga. Ne. Ali ni bila? Ni bila za ston. Ja ne, na enega igravca en ki, torej 2 evrov pol po igravca. E okej, znači pač ne vem, stari. Mislim, da nikdo sem bilo komut lahko naredili. Pa to ni... Pač ali pa vse kakje tipkovnica, pa prijem vredno si... 200, pa kaj tako, a veš, pa bolj... Pač ja, sam mislim da, a veš, pač... Meni se tako džabe zdi, okej, mislim se itak si ful vesel, če zmagaš pa dobiš neko tipkovnica, ali okej. Sam če pa te gledaš po drugi strani, pa to že itak... Zdaj vsaki igravc, ko bo zmagal tam, ma po mojem. A veš. Boljša tipkovnica, ko bo pa tam zvana, ali... Ne, ni boljša, ampak... Rečmo, a veš, imam neke merengo tam kot je konca. Pač po mojem bilo ful bolj sik, če bi bil to denarni sklad. Cash, cash. A veš lanski LAN party, ko smo igrali mi proti vam? Ja. Ja. Ko so za LOL dobili tipkovnice, no, pa sta bila sam dva sponzorja. Veš kaj mislim? Kake tipkovnice so dobili? No ne, Razerjeve. Razerjeve so dobili? Ja, Razerjeve so bile. A ne, pa sta bila sam dva sponzorja. Veš kaj mislim, ti moraš samega tega sponzora najdit, ko ti pripravljen financirata, veš. Ja, jesi to. Pa to mu je bila svetovna reklama. Pač ja, to ima itak je najbrž prišloh. Organizacija ni pač Slovenije, to je, pač mislim, pač mislim... Input je bil. Ha? Za tipkovnice takrat. Input. V šparu, ko je. Ja. No. I zdi vidiš, ko je input najbolj pač upravljena trgovina u Velenju, za kar koli rabiš. Jep. A input, ja. Input je u redu, kar se vsega tiče. Pa ne, Toma, veš kaj, se ni fora, veš, pač po mojem organizaciji smo nisu tako slabe. Sam fora je, da po mojem tekrat, ko so žiteti šli prosit za fucking sponsorstvo, jih večina idiotov spoh ni dala. Pač I guess. Kao ono dogaja. Pač, saj tako je moje mnenje, ne vem. Da pač, naprimer, da greš prašat, ja, ej, gre, a ste pripravljeni moče sponzorirati, a veš, pa pa... Ne vem, no.
Pa Na, nimam da je ništa krejić, reći. a si retardiran. Kardoskjer praša. Kada fa krejić? Glava me boli! Ko ti ne? To krejić ne boli, uđe za... pa će ne, ne vem, sam pomalim ti da Slovenska liga, pa to je bilo full fix. No, I guess. Pa će to je bilo krnajsano, sve mi uvijek izadelat, pa će dejansko tek. Pa će, špilo bi pravo za neke, a viš, ne zato su da pa si ti fucking, da si, da ti za fucking za sebe špilaš, ampak bi, pač mislim, itak bi za sebe špilo, ampak glede na to, da bi res vado stari, pač mislim, s tem bi tudi ful, Slovenija ful boljši igravci bi bili po mojem, no, ko je bilo ful več tega. Pa ne vem, zakaj bi njim bilo problem smozirati, ker itak služi na račun gamerjev. Ma ja, že, to je res, sem reč to ni, ti njih vprašat, pač ne vem, ne se tudi malo bedno zdi, ampak... Ne vem, res ne vem. Pač te kukurce vse skupaj, da se popizdit. Ja bih ga prije tako leto. Kjer se ti ne snijem, da ne stari ne piska. Ne, stari, sem poglej si. A pa tudi bilo je bilo le, igre da eno fucking tipkovnico, mimo vrste da isto tipkovnico, Big Bang da isto stari. Vsako trgovi da eno isto stari je že pet, da se pa spufaju za 10-200 evrov naprimer, jih je pa tudi lahko sram. Pač ti kdo bi se jel? Ko imajo po mojem na koncu leta tak profit, da... Glaboli. Jo. Binge plays autist crate. Oh, fuck. Ej, crate. Jo. En Binge te pozdravlja na streamu. Moj sošolc. Koletni. Rekaj, da ti da mu mreš jajce po fafet, tak da. Če bi prej prišel na stream, bi še krečal jajc video. To še tako? Mladej. Ne, še imamo kaj druga tako. Pač ne. No ne, ne. Ha? Ko? I guess da ne, wait a second. Koli je gre? Sedm gledalcev smo, ki ti si najjači. Najjači smo. Čekaj, škaj, čekaj, samo... daj se nekaj naredim. Kaj ti? Ne, tole imam sem nekaj. Daj, brej, bo greš, jaz sem popiti. Čekaj. Že pa. Če je slučajn, kaj da je... Kaj ta rekla? Bobi, današnji sponsor tega videa. Takle? Fuge Sibirija. Dobite jih vsaki prodajalni. Trafiki, benzinski. Po samo... Najboljši ceni. Kaj sem odpove? Johan, se uživaj. 4,90€. Ajde. Imate tudi na fuge.si. Lahko naročite na dom. Link bo v descriptionu. Naroči si svoje fuge. Odvajanje od kajenja. Preprečuje pljučnega raka. Enostavna uporaba. V paketu jih je okoli 20. Mislim, ta je brez nalepke. Fuge, fiks. Fuge so za vse starosti. Ampak so 18 plus tega otroci. To ni pred za vas. Pred brzo sobe sem vedel, o čem govoriš. 18 plus. Imaš te različne okuse Sibirija, imaš Sibirija Slim. Thunder, Thunder Energy, Thunder Ice Boom. Ni da ni. Imaš tudi... Odens, Fuge imaš. Vse imaš. Ampak najbolj priporočam današnji sponsor Sibirija. Ne škodi. Ne povzroča raka. Mogoče težko odvisnost.
ampak ne odkajenja. Hello, fuck. Malo nekaj sem zajebil. Ovo najveći donator, Matjaš, stari. Pa ne, nekaj sem zajebil. Fugi pika si, tam se nikotin dobi. Pa na zdravje pobi. Kak idiot. Le, jednostavno. Primeš, zovemeš vam, vidiš. Ne, no. Ja. Zalepiš. Od zgori. Na zgorna usnica, od spodi ne preporočam, ker boš umrl. Tek. In se lepo naštimaš. In... Ja, in kao ta pa rekla o Worldsih, o Lolo. Ma. To streljivo mislim. Ja, ben niki ne zdi. Pač ne, to je legit. Čakaj, wow, a to su fuge, ja. A kupiš. Pač ne, kad ti svojem. To su... Kao što... Tek više su Kitajci. Mislim. To če ne bi usvojili turnirja, jih pizda še naslednje tri leta ne bi spustili iz sobe. Pa če se, ali to je dansko res, pa če se zabancije. Ne, stari, sam, ne vem, sam misli, da je Gito ful slabo špilo. Pa če rečeš, kar češ. Mislim, smo ne moreš primerati na prije pol finale proti SKT, ker se mi zdi, da je SKT ful trikrat boljša ekipa, ko pa fucking tudi Phoenix, kar koli so, no. Pač, Stari, če Cap sem imel tako slab game, da je glavno. Pa stari, mi, pač ne vem, sploh niso bili kot tim, no. Ne vem. Čekaj, nekaj se šidu, Miki, ja sem ne trikrat dobili tam v džungli, ko je sam nekaj sako. Pač ne vem, okej, okay, sej. Pač mi škoda se mi zdi, stari, res, ampak je bi ga. Kaj pa CS, a je zdaj kak turnir, tak, da se uslačil glad. No. Kreš tako je še ni novi, a se itak ne splača gledat. Ne, se je... Zelo je, kaj je tudi. Zdaj zadnjega kineskega je ustavil Astralis. Je spet prva ekipa, najboljša ekipa na svetu. Znači, to je že tak standard. Čekaj, mi se je konc novembra je... Tudi kaj je. ECS season final. Hmm. Os pač season 8. Pa 15. se začne Dreamhack v Ameriki. To je prišel Cloud9 na sceno, a? Koga ima zdaj Cloud9? Noč več. A še špila on, a ni zdaj, ki už ima tam Automatic? Mhm. A še flasha tam? Mhm. Ne, a ni nazaj šel v... A še Fnatic. Ja, zajebo sem. Je pa če ne vem, stari, sem... To še zna bi zdaj kar zanimivo. Sam po moj, ne vem kaj se dogaja z Liquidom. Zadnje cajte. Mrti se spremljo. Ja pa če ne vem, stari, tak... Ni jih več. Sploh. Spet se Simple Effect dogaja. Zadnje se gleda nekaj Simple. Da je najbolj... Na, žnjava, Kašper Medved, oj, lepo zdrav. To je bilo včasih. O, Gašper Medved, tudi moj sošolc. Nice. Medved, ne, to. Simple je zdaj, cool, telo prej, je bil full toxic. Hm? Zdaj... Kaj še zdaj je včasih? Zdaj, ko je prišel, pač... Prej bi zmeril v ekipah, a veš, ko imel druge, a ne? Mm. Še imel svoj jezik, a veš. Mm. Te ta ekipa pa tako cela, ko se si me sabo razumel. Samo sajeno. Stan, se veš, se tako vidiš, kak je. Ne more en carry ad game, a ne pa če so ostali, če kot pač... Pač jo, to je tako, samo se mi zdi, da ima novi, zdaj full potencijalno ekipo, da lahko ja, sam... pač do svi. O, igrat se morajo. Ja, točno to, točno to. Mal mi še fali, sam mislim, da bi znali biti top 4 ekipe. Vsi. Za zmago bo malo premalo, I guess.
Vam. Mai asta are, se zice glea așa, ne? Zi, ca stare pârâie pete, echipes Australis, Evil Genius, Fnatic, Liquid Power, Vitality. Atac Evil Genius. Păi tu suni, au ești cu tare, ești la casă, pripei, NRG al casă, blei. Ea. NRG al casă. Ce glicar pute ca iese League? Ia ne-aș fi luat, G2 pe NIP. Ninja in pajamas. Stari, sunt domeni jasno. 200 thieves. Kiri player tu sunt tati cu ezei fanatic, mi se nastreli și pe finală proti nim. Ca să bli prei no. Pa cine se stopi în duetul? Primeravali su se. Ajo. A kiri player de sopo vai. JKS, Ozerer, Jacob, Lia, Spaniki, ne znam da. JKS ja bil par G2 jo. Na. Ce era echipa? Tot pa nu biu prigitul eu. Echipa, îmi povești încă dată. 100, napiși pa TFS. Wow. Nu am stare. Ne, stare, sau nu am. Navi, e zi 11 din alestuții. Sunt pe mai am bătut ușlo fulgări, tic, legit. E să mai zic ca tu. Kar preko je Guardian pršu, dva turnamenta nisu igrali, ano. Mmm, točno. Meli su še afero ko su... ko je Zeus show. Ne. Ko su mogli, pa ko su coacha menjali. Zato su zbog coacha tada di menjali. On, kad je on, Kane koji je bio prije coach. Ja. Je rekao da hoće še malo druge ekipe sprobati. Bedak. Stari sam ti ko će... Pogledaš Ace, ti gaming stari. Pred Cake'im je dvema letoma nazaj su bili svaki turnir zmagali, zdaj pa ih nikjer več ni. Kjer je? Teti zdaj, ko su se preimenovali u MIBR. Forum pa teti, ne? Jo, SK Gaming. Pa nisa več. Misli se već, lej. Ti vidite, ko su se, ne znam kada su se tu preimenovali u MIBR, ka? Stari, to tu ti snimam. Z ich nového vodstva. Či smůžu. A to víš tam. Device. Tyson, chvála za... Subscribe. O, ty mi. A to ty device pa... Dva, še nevím kjer točně. Sta žite kod kari je device prvšo noter. Sta u isti ekipi. Do. Device. Glaive, pa de priče se ne motim. Ne. Glaive ni bil zron. Ne, Glaive je pol prši. Zipex. Tako. Zipex je bil pa do prih je bil. Se ga so skos po isti ekipah bili. Jesam, a veš, zato so pa lahko ni skos tek dobri. Ker imaš skos isto ekipo. Je, to je res, jo. Ja, de pri, device pa Zipex. Glaive pa me že se stopal. Če se en player menja, boš videl, da ne bo spet, pa če ne bo tek dobri. 100%. Ja, to je res. To je res. Isus, I, a Zonik je špilo kdaj? Tak se pa pri vseh ekipah vidi. Zonik, trener od Astrilisa. Ne, mislim da ne. Sam vem, da na enem turnirju je, ko ni bilo device, ali... Ko je imel nekaj problema, on je neko okužbo dal na trebuhu, ga je imel. Pač prav on, pa je fucking... Sam tam nisem neče osvojili. Ful slabo mi je šlo. Ko je, ko so oni van, ko je šel coach proti Simplu. A ja, to je bilo, ja. Sem daj ti je dobro špilo. Ne. To je, pač to je bilo že prej, ko je imel. Ne, prej je bil on turnir, ko se nije spravil, ali. Ja, reč pa, da bi on špilo. Na zadnje je pa bilo, ja. Ko je šel za jebancija plejat. Proti Simplu, pa ga je tak Simple, ko mi za eno rundo zmago, ne. 8-7, ga je Simple zmago. Do prih je zmago proti Guardianu. Hvala te. Nem stari. Pa dobro, sem tak če gledaš ena na ena, tak noben ga ne moraš oceniti. Ja, glih to, to je tudi res, jo. Lahko bom imel, nevim, Simple, pa device, ful dober dan. A ne. Lahko bom imel slab dan, pa ga bo en iz 35. ekipe na lesvici pofukal. Glih to. Zato pa ne boš gledat top rating, vse stece pa fertik. A ne. Evo, best players, prvi je Simple, Zaivu, Jame, Device, Elite, Electronic,
Stari sem mrš pa priznat, da Zajvu je pa svinsko dober. Sam pa ni več tek dober. Včasih je bil fubo. Ja. To je res. Znaš vsem pa ni nekaj slab. Tisti najboljši v cajti je pa bitek bil svinsko dober. Mhm. Sam, kaj sem že mislil. Mislim ovo za ovo. Kjer naj bi bil kao tretje? Jim. Do the fuck je to? A to je tudi gošpila pri tretji 100 Thieves. Ne, tudi je pri tretji Makaje. Čak gledamo za pogled. Pri Avangarju je. Dolge lase ima. A ja, kao njihov coach. Mislim, in-game leader. Meni se zvijedo, ja. Mhm, ja, ja. Stari sem, ej, jaz da zvedla, zakaj je posto Cold Zera Mibier. To me ne ful zanima. Pa še legit. Ne, pa moži kaj ni dogovarjalo, po mojem. Pa čaka, ne. Sem tudi so ful igravcev za me, ali tako v zadnjem cajtu. Je bil Stuvi tam, je bil Tarik tam stari, pol... Pač ne vem. Po mojem v tisti ekipi ni nekaj tako bi moglo biti. Po mojem tudi ne. Cloud9 nasploh ni več stari. A res? Ja, pač mislim, je še samo so itak. Ma dobro, to tek vemo. Ja, bili so glih tej so bili, ko so usvojili tej. Prot fejzo. Drugač, itak sploh ni bilo nikjer. Tej so tek doma špilali, jel? Mhm. Pač mislim, to jim je dalo nekaj. Motivacije po mojem več, ko pa... Ki sem klon mene ni več, vertik. Sem ful pogrešam stari, naprimer Virtus Pro. Pa tete stare ekipe stari, ko so bile. Stari, ta star VP. Kak? Ta star Virtus Pro. Ja, pa NIP pizda. Pa kaj je šelo takega, je. Nam. Fanatics, ta stari je tudi bil. Ta star Fanatic. To so bile ekipe stari. Olof Meister, Boost Meister. Tist je bil. Tist je bilo, stari moj. Sam ti smet so pol... Ja, ni bil... Je tam so ga... Kao... Ni velal. Ja. Pa so pa tak trovali. Niso hodili spet igrati. Samo se spomne ta tistih cajtov, ko je bil Tech9 OP. Ne, ko je prišel revolver, ko je bil fucking one shot. To je bilo OP, ne. Mislim, tedi je bil tudi Tech9 nekaj cajta. To je od začetka, ko je bil. Ta stare mape, ko so bile stari moji. Oh, bad. A je kjer špilo Trill? Pa? Trill mape. Ne, what the fuck. Ne, je bila tek full sick, nevim zaka. Ne, sploh za kjero mapo bi se našlo. Kak tr ill. What the fuck? Tega se ne spomnim.
Economic news, da. De stvar je ovo kazao. Pizda, no. Evil geniuses. A ja, budalo. Kaba? Pozabu se da su se premenovali. Kjeri? To je ti Evil geniuses, Stanislav, Tarik, Briz, Ethan, pa Sarki. Drugi su na lesici, prasci. Fnatic, treti. Ka? Ne cijem, to po mojem počašao. Šašao, čitr. Ajde, 12 ih popa gremo. I tak mi neće put fucking tuš. Kad sam je zelena da liga. Tek prej sam bio, sad sam im zvečere. Red Dragon je bio Rauna sponsor. Red Dragon, ako? Mislim to, ja, Red Dragon. Kaj ti je špjela rekla? Ne, gr, slike su dali na zgr. Tu sam se to vidio, neki ziv. Ja, no. Sam pa nevam, sam se mi zida full ni bilo, al... Teko, na ekipu se mi zida je bilo, glih tek je kog ene slušalke za prvo mjesto CS, se mi zdi. What? Pač, kar se mi tek zdi... Premal je to. I... jep. Peš ne moraš ti na jednu ekipu dat any slušalk. Ja i tak da ne moraš, mač ne vem. Pač ne, ne vidi se vrede, veš kad su kao u rečkak dobili, ali sam... Kakr zgleda, ni bilo nečkaj prida. Vsaj neki je. Pa ja, mislim jo. To je tudi tek sam, najemno. Sem pač po mojem bila šole tule, sama šola krvl prispevala, vsaj. Za moje pojme. Ja. Ja, lah biti sam. Pač ja, mislim, sem, zakaj bit će ti ni treba, veš, glih tek. Jesi pač to. Ček, bom malo napisano teru, še cv. Jaz njim pisao, če že kaj razpored vejo, če bi lahko dva gejma naenkrat playo. Ti se otik si pirlajem, vse gejme, LOL, CS, ne, kao vse je? LOL, CS, Rocket League pa FIFA. Stari, te grem iz Fifi. O Fifi je baj ful prijavljenih. Ja, lej, viš je pa za mene najdli placi, bi ga. Če se bo sklapalo, gre mislo to Rocket League fix. Zakaj nisu nateli pol turnament na simulatorju? Se mogoč bo. Pač ne, ne, itak ne bi šel pač. Če bo na simulatorju, pa bi zmagal stari moj. Pa tek si po fafu. Ja, smo videli stari kabel, zdaj... Se je zdaj... Kik, ekipa je že prijavljeni, živete kaj? Ej, ne vem. Ne stavlj bardi za ovdje malo, ko me ful zanima. Sam zdi kakr se pravi stari, tukaj ne 8 bih moglo biti, ha? To se že na prejšnjem pravilo, se veš kak je to. A veš, jes, lej, jesem... Pa kurva, milijon pacijenta. A Polak pa tedi so že prijavljeni. Polak spok ne veš s kom bi šel. Aha, tukaj. Me se zelo si pravlja, veš, ja, mi bomo šli, pa mi bomo igrali. Ano. Če bojo pa vse tri take ekipe, ko so. A ne, pač, pa plus, boj se strič pa tati, ko smo igrali, tako da pred njem sem pa pred tati easy. A, te ste, je, ja. Rdeče majčke pridejo. A, oni prijejo. Ja, rdeče majčke. Ok, lej, mi, oni tvoji se strič, rdeče majčke, smo že tri ekipe. Ka pa oni je... Pač, ima konečnik ekipo. Ja, sem kdo je torej, kdaj ima? On ne bo fix bo prišel. Ko sem videl na Facebooku, da je dal da pride. A jo. Mm. No okej, okay, pa če on ima smo že štiri. Ka pa on ne, ja veš, ko smo te mi špilali proti njim. Ko sem jaz imel in ga njihov igravca. Ja. Zezix, ne vem, Vogrin. Vogrin je men pisao, če grem jaz na lana, veš, pa sem napisao da še ne vem. Mhm. Pa če, ko se še nismo zmenili fix. Tako da ne vem, zdaj če si bo ekipo najdu, po moje da si obo. A ne. Ja. Je lej Polak, ali tam zrom potegne.
Jaz se tu. Leži že pet ekipa, po mojem pa še te kake. Po mojem bi znalo betno. E pa če bi saj 8 bilo, bi bilo fajn. Dve skupine pošti. So hard, ano. Sam oni, drugi 100% ne. Patik, tam bomo pa traj hard ali. Kak? Patik, sem tega rekel, da ne bojo šli. Mislim, tek mi je Čuft rekel. Stari. Čuft je rekel. Pač nemam no stari, tak... Da grem pogledat. 4-5 zainteresiranih ekip. Mislim, ljudi. Kva? E to bi lahko naredili, da bi kazalo vse imena prijavljenih ekipa, veš. Pa da bi vedel vse, ki jih je približno. Jaka lah, jaka lah, uuu. To bi me to zanimalo. Da vidimo, kako bo potekal velenski lan. Kdaj je že? 16-17. januar. Mhm. Vse isto ko lani, če se ne moče. Ej, kdaj ste vi prakso končali vas le? Ne vem, januar je. Jaz si po mojem si glih tam nekaj končal prakso. Ja. Ker garbi se mora delati. Špela da lahko pride. Nisem je rekla zanč, da je nov. Če sem rekel naj pride v CS v svoj tim naredi, pa nekot ni ne. Odgovarja. Kdaj če si vemo, zakaj bi bilo fajn za tebe. Ej, Alkiru 2 jo gleda stream. Jaz. Ne. Znači, torej sta še dva gledalca, ampak zgleda nimajo, da bi kaj napisali. Ne se ne, dej Fulk... Ej, čaki, en me glih, lah mi še napisal, da bomo več naredili ekipo so šolci. I kdo je taj lah? On ko se je tak rađi, naravno zravno su sedu s laptopama, se spomneš. Dej, Fulk, dva ko še gledate, napišite kaj. Dejte kako temo, o čem bi se menili, da bo bolj zanimivo. To če oni naredijo, nima nobenega, vredo je. Pa se itak ne smemo gledati na to starija prije dobre ali slave ekipe, sami moramo dati veliko od sebe, ane. Sam treba je spraviti to vrna, veš. Ka pa? A da damo od sebe. Ja. Ja no shit stari, ne, rečem ne shrču, dej stari, smoky meat, a tip, ne znam. Pa dej pizdu materno. Dobre, za Tomaca takvim, Tomac sve nas se zna nadrkat. Eh, Toma, Toma, bo će se dat son, bo to u easy. Samo hrču, pa ako se itak ne ljubi, neć. Pa će hrce po mojem ne ono, će, sve tako je moje mnenje, I guess. Ne vem, če ni to kar od vseh mnenje. Ma ja, je vega. Dobar se tudi štirim smokim, dobimo site, dobi fair sam. Ja pa ni to to, stari, kaj če eno rundo je skupi make-e brez smoka. Pa ti brez smoka. No. Do pa pol smoku. Bo pa reče, jaz se lahko prijem tja, pa ga tam fuknem, stari. Pa ni to to, dude. Pa če dobi sedno. Pa če vsak more vedeti, kaj narediti, no. Ja, dobro je vse jedno. Vsak more vse smoke znati, če ga ne boš nikoli v gameu fuknu, ko ga mora znati. Pa stari, ko so tukaj easy, za meri so pa res. Pa če tak... Za meri so najlažji. Pa če tak je osnovni, stari, da te... Vsi za dos so tudi. E, za da si še nisem sploh gledal. Za da so tudi ful lahki, za Inferno, dej, tudi. Inferno so lahki, mislim, B site je ful lahki, kar A site, pa če imaš te stene, ko so malo zakomplicirani, sam. Dobar. Sem ko itak lahki, tam na
Bes na, a saj da lahko v bistvu kak svoj smoke narediš, a ne? Se tudi na beju jih la. Pa tja, mislim, sam je ful bolj priročno, da ti fucking smokeaš si ti od zada iz bananja, ko pa da boš ti pikno, pa fukno smoke. Znam. Pa tja, si lih to ti pravim, a ne? Zdaj, a ne? Pa tja, sem ti za banano itak, mislim, za city je tako on... Ja, pač, ja, pač, na primer, sam jesti kar tek pravim, a ne? Zdaj, fora je, da če boš ti tam pikno, je 99% možno, da si ti dead. Ja, da. A ne, i si ti, a če pa ti lepo tam vržeš, itak ne bo pikal. Razen, če bo res si flash vrgo, pa provo counter picker, ne, sam. To je tudi tek, zdaj... Ne vem, no. Pa več moramo za info špilat. To pa itak. Na sebe malo te ti piki, ko mor za info it. Čeprav za entry fragat je pa tam skr lepo šlo, no. Ko smo s Tomacom hodila na... Na begor, na banano. Pričanje, nečo, jaz sem pa refragil. Pa mit, nismo pokriti. Sam, to je ena mapa. Zdaj se pa ti nauči pizda jeben... Kaj je on kurec. Vertigo, stari. Kaj je tako jebena mapa, da glavuli. Sam Vertigo se tek ne bo playo. To tek vsi vemo. Ja, se kao ba ne. Kjer ga bo pa pikul. Ja, če, ga bo... če se ga nadrkamo, ga lahko mi pikamo. Ja, kak je bilo lani glede tega? Kaj ste bili, se ste krtik zmenili, ker o mapo gledi špilat, ali kaj? Ja, best of 3 smo imeli... Ben, ben, pik, pik, ben, ben, pa kar ostane. Ja, to ste imeli v finalu, ano. Pač ja, okej. Okay. Ja, no, kao mu mi ben ali stari? Ha? A veš, mislim, moraš gledati na to, ane, kao boš beno pizda, ane, pa tak... Pa znamo se glih dve mapi, če znamo vredi špilat, ostalo smo pač dobesedno dreki. Mislim, se jih znamo, ane, sam pač pora je, da nam falija, veš, kak bi rekel. Je krič kurba ne mara fucking trena. Pa se men gre, a niš, men gre da, naprimer tako nes, men gre da si isto na žuce. Sam fora je tega, da mi zgubi, tako nes smo zgubili mi game na dasi zrati tega, ko mi ga ne znamo dobesedno špilat. Sko špilamo, en gre fucking klunk, a ne, en gre mid, en gre short, a ne, pa smo pojebani, pa 2B. Kar je tako malo od džabe, ko je bila pač že v bistvu, ponavadi se špila 3 A, a ne, pa ima ta 2 long. Pa ko ti saj stari mid control, lahko greš izi na B, pa take fore. Mm-hmm. E se bo, se imamo, kik še imamo, 2 meseca, da se nadrkamo, v glavnem. Sej, ja, Krejč, ti si ču, kaj sem rekel? Ja, si si skozi bi tu. Ne, pa ne, nisem nekaj druga misla. Da, prej, ko smo bili s Krej, z Hrčom, pa osledom sami, sem rekel, da če zmaga Olinski lan, ga vam popušim. Ne, se ne, sam pač. A veš, tak, bilo bi kar lepo, ne. Vasle je rekel, da bo hodil, kak si že rekel, po šoli, če zmagaš. O, da. Pa da ga mu hodili po šoli, ko... Ko ta glavni šef je legal. Sam ga moraš zmagati, stari. Ej tak. Kreča, ne? Zmagamo lampova, po še cove hodimo ko šefi. Če gledam konečnika v profilu. Kje, na fejs je to? Stari. Boljš da naših, boljš da jaz ne grem naših gledat. Jaz, kakor vem, oni so na overpassu dobri. Točno oni u full overpass bila. Pa Miraž. Jep. Miraž ima največ preigranga. Ha? Miraž ima največ preigranga. Kam pa druga največ? Sam Miraž imamo večja šansa, da jih zmagamo ko pa over. Over je proti njim po mojem insta ban lah.
hit proti njemu, imam luzno, to vem. Ako neći neke opera, ka? Ne, sam mid imam proti njemu luzan, on hodi mid skos. Evo čekaj, stule na streamu nekaj poješem. Ne. Zadoko... A na miraže? Ma movement. Ima da se nam trkaš, da nima šans, če ma movement da te ne bo. Support the bar. Stari, prav ne najdem tega. Kava išeš? Tule ne, ok, ok, prav ne, ne, tudi ni prav. Tudi ni prav. Neka išem, pa ne najdem. Kriš, ti si pa insane oper, prej boš enega šel pihnat, boš pa... Prvo boš šel enega pihnat, preden bomo play ali pa jih imaš. Ja, nego ka? Tukle, ja, lej kriš, če bo treba, boš pa šel. Pihnat enega, ka bo te. Se ni to, se ne bo take sile. Se ne to, da si preveč, ampak glih to, da si. Da si pol boljši oper. Pol ne bi bil boljši, kak imaš. Saj vsi vemo, da ko si poken, si vedno boljši. Fafi mi tičaj. Jebene igrce na telefonu, stari, ko so broken. Da ti si še to špila? Ne, mesko mi je dolg cajt. Ok, znači, bože mili. Matko ljuba fater pa pijan spobi. A jebi ga. Kako ne, pozdrav spavu? Ne še čaka stari dela. Vlko. Braveć. Stari škoda ko se cash ne braveć. Ja cash bi po mojem bila stari. Stari še on kar rdeće oko pizda. Kako ti je to ratalo? Stari še jaz nevam. Ne, keč, bilo po mojem kar zanimivo, stari, tako. Zdaj še posebej, ko je prenovljeno. Sem, no. Kobl tudi pogreš. Bila je tudi kar fin. Kobl je bil svinjska dobra mapa. Mi smo jo še kar špidali. Sem je bilo, full city pač. Mi ga si res dobiti. Isto cover. Ja, mogu si res dobiti pike, da si pač kaj narejo, tek legit. Ampak znači jebiga, lej, jebiga sad. Stari, na 24 mi je fuknalo zale, kao recommended na fejsu. Mladi Slovenec spustil šolo, sledil sanjam in zapisal zgodovino računalniških iger. Ma res? Pa tak stari, čim veš tega? Pa delit to stari, spuh ne jebat. Zdaj se tudi po mojem šaru dansko. Pač ko to je pa legit, zgaj z tega ne najdem. Pet na moj profil po šaru, magari. Zdaj nisem da zdrav napisal, sam šaru sem. No pa res. Ko pa je tu ne to, da vidim, kaj se napisam. Ne vrejte to na delinca. Ne vrejte se, da se The fuck je to? Športni zvezdnik nove generacije. Mladi Slovenec je pustil šolo, sledil sanjam in spisal zgodovino
z mojstrovinami v računalniških igrah. Mihael Mehle iz Čušperka na Dolenjskem je pred 3 leti, ko je štel 17 let, starše prepričal, da so mu dovolili, da se poda v Nemčijo in postane profesionalni igričar v League of Legends. Po absolutni nadvladi je minuli konec tedna v finalu svetovnega prvenstva nepričakovano izgubil in s tem zapravil priložnost, da bi kot prvi na svetu osvojil izmuzljivi Grand Slam, vse največje pokalne lovorike v eni sezoni. Mehle je kljub temu največji zaslužka med slovenskimi športniki, saj je v žepu spravil več kot 130 000 evrov. A njegova dosedanja življenjska pot osupne. Denis Čulom. Pred slavo, uspehi, zmagami, lovorikami in nabito polnimi dvoranami so na vrsti preizkušnje. Everyone was saying that I won't make it. That I never go pro and that I'm too bad and stuff like that. Disengage this fight, Mickey jumps in, Mickey steals the Baron somehow! How the hell did that happen? But I did. 21-letni Mehle prihaja iz dolenjske vasice Čušperk, ki šteje okoli 400 prebivalcev. V več stanovanjski hiši je živel starši, dvema sestrama in bratcem. Financial situation is below average, I guess. A kajš bil ono fanatično? To so tako naredili ful ven iz onega videa, ko sem ga že te gledal. Ko je pa te save povedal. Old man Ferrari with a Ford. Correct. How long did you tell them that you needed? 200-300 years? 90 days. Come apart! One way to find out! Kaj si rekel? Gospod Mis, dobro večer. Ste eden najbolj prepoznal... Gospod Mis, dobro večer. Dobro večer. Ste eden najbolj prepoznavnih slovenskih igralcev računalniških iger. A se Slovenci sploh zavedamo, kaj je v letošnjem letu v svetovnem merilu uspelo Mihaelu Mehletu? Ja, ljudje, ki sledijo sceni e-športa, ne, sprav, večinoma ljudje, ki se s tem ukvarjajo, verjetno vejo. Medtem, ker širša publika je pa ponavadi zelo odvisna od vas, medija. Tako da, bolj, ko boste... Dobar podcast je bil. Se ni bilo bad, stari. Se smo kot neka... povedli. Pametnih stvari povedli, lej za mladino. Ko mi smo že stari, stari, a veš, zdaj bo treba, da te ta mladina prije naprej, pa nam sledi, a ne, pa za nami popravila, kar mi zajebemo. Mački, veš, kar mi zajebemo, ne. Pač... Kaj to? Znači, kada jeste ja, tako za pogledam? Ste poročali o tem? Su kamero zrihtat. Bimo mater. Pogrimo bolj se bolj... Možda imaš še ti kako. Šurda ne bo za zrihtano kamero, lej. Je zavedala, ne, da je ta zadeva večja, da se z nje da živeti in da tudi za uspehe naših, ni samo on, ampak on je res doživel zelo velik uspeh, ne, tudi za uspehe naših slovenskih e-športnikov. Glejte, Mehle ima za sabo kljub mladim letom, ne videli smo v prispevku težko potne, tudi zaradi bolezni brata, družinske... To zdržil, če vprašaš mene. Kaj ne bo dolgo, kdo zdržil, kaj, zakaj? Ja, za te telane pa to. Dova hrč. Ja, enega resen ga še najditi. Kuhrčni resen. Pa ja. A ne mi Matjaža, ko on pa dober ni. Stari, zdaj smo opovedal, zato ko gleda stream. E, fik zdaj gleda. Ne, okej, okay, pač mislim, se je vsem to. Ampak... ne bi se vrabili dva, se ne veš, kak bo kaj Tomas tudi, ali? Zdaj Tomas se ja nekot zagrel, se jim vsaj meni zdi, ali? Jo. Dok pišeleni v Velenju. Ja, gleda, mislim, pički, za Tomaca gledaš. Fucking pišela, si ti lej ga. Petek še dira, kaj bi ta stari mi rekel, da ona je treba v šolo iti, da bi lahko v pički. A, res? Ja, to boh da gledaš v ran, gleda, pička. Ja. Ne, pač, znači... Znači, žitarica. Pač moramo ovaj, da tole petek, sobota, pa... Nedela so itak brez Tomaca, ne? To moraš vedeti. Ja, si, to je to. Tad je pa hrč. Ko Tomaca je pa hrč. Lej, lej, tekle, tekle se. Lej, tekle se bomo mi izmenili. Tomac, če gledaš tole. Ej, pa nekaj bednega reči, da ne bo zameru, ali? Ne bo zameru. Popa,
Sam to ostane med nami. Smo prekin stream za 5 minut. Ne, ti boš te to pol povedal. ti men sam zrihti. Ime, če še prime, streama. Naslovo, kac. Ime što sam zrihti. What the fuck? Debilčina. Pa ne to mačo neč povedal o tem. Ne, se je zvedo. Definitivno. Ko je na stream. Sam poslal pošto u nabiralnik, kasno smo dao u napisu, glej. Situacija je taka. Ko boš na kazu da zet Jurio da biš pičko nazaj. Pa, ko bo polano bom pa še en mail poslao u kasel s papom napisu. Ej, ne sam zabavao sam se, ita grem zelo arest, ajde, fajn bot, da biš pičko na... Kaki bio? Ne, no. Ne, pa se moramo ga razumet, a veš. Ja si da te trese. Treba jajčke sprazna, to znači da treba. Pa ću... I on će mre duplo, ne me slabe vas la. Zdala si me pa grdo bio, ne. Če bo ti pomagali, da bo već co se igrao, bom tu ti jes čas ih potrpeo, se lako da spomenuo. Tako pa te gled pokaže. Da se jeba. Je rekao krič teta laživač dala česku pa tvoja. Ne, okej, se je good stari sad. Okej, kaj je najstorek? Ja. Mamo dva dni, znači jutr pa četvrtek, še. Tako je, kaj špilamo. Pol tak je vikend, pol je tak vsak na svojemu, tak da. Ne, mi trijamo si fik špilali še med vikendom. No ja, sam mislim da vam neki, sam se ne moram spomnat kaj je tijet vikend. Zihoga Gauda. Evo, Vinski gori neki. Na, na, neki je tek bolj družinska, ja sam vidim. Ne, ne točno. A ja, skaj družina. Če njima fotor... A ti imaš družino, ali ka? A ti tu? A ti ne. A ti tu? Pa, ej, glizaj sem gotovil. Fuck. Ej, smog. Ej, on moj... Aš kaj se smislim u te situaciji? Ka? Lega. Ej, a je vas leto zaštekala kamera? Jo. Vaso? Šupak. Znači... Bogo. Vasla je... A, vasla je odišo. Očeo je. Prasec. Očeo je dalec stran. Jo, nekaj mi je zlagalo. Res je. Kar najkrat mi je friznalo, vajo. Meni je pa, nama je pa tebe. Meni je pa stream pa vse je frizno. Znači bože, ne znam. Znači žitrc. Ne znam pa res li, tekle. Fajn se mejte, dobro se ga smejte. Ajmo drkat po obi pa spat. Maja si, to je to za dan spa. Izdrkat pa zaspat. Tisti ko ste še ostali na streamu, jutr, isti čas. Ja sam res mi imamo vsak večer imeli za podcast. Moramo priti na, lega, moramo priti na trending. Ne, ja viš da pa prijaš na trending, ko imaš svega skup 100 dislike-o, ali pa 100 like-o. Pač, svega skup. Ja leći, bo je prišla moja jajca na trending, polveš. Na YouTube-o. Tako ja. Stari krec, ajd izbaci jajc, pa je to to. Ne bom. Ja neće. Jo, fajn bota. Enako. No dej, ugasim ti stream poselaša, ono prej meni. Jesu ti igrem, ti gre, ajde. Ej, živajte, ajde, čem. Ajde, srbos. Je nič folk. Nič, to je to za danes. Hvala, ker ste bili z nami in se slišimo in vidimo jutri. Adio.